Dober večer sem skupaj. Veseli me, da je nocošnji gost prvi obrambni minister Republike Slovenije in večkratni predsednik vlade, gospod Janez Janša. Pozdravljeni, gospod Janša. Naj pozdravim še gospoda župnika Janeza Takompare, poslanca državnega zbora Zvona Mojškerca, pozdravljeni člani Združenja VSO in vsi navzoči. VSO Logatec preko celotnega leta prireja različne prireditve, ki so povezane z nastankom naše države Slovenije. Letos smo pripravili dogodek ob odkritju spominske plošče na Lukančičevi domačiji v Rovtah. Spominsko slovesnost na cesarskem vrhu v spomin na umrla vojaka teritorialne obrambe. Mašo v ljubljanski stolnici v spomin na konec oboroženega spopada med osamosvojitveno vojno. Komemoracijo in mašo na Žalah pred dnevom vseh svetih in komemoracijo na cesarskem vrhu večer pred praznikom. Ker nam ni vseeno za domovino, ki smo jo izbojevali pred 32 leti, pa imamo v našem programu tudi dogodke, ki obujajo in ohranjajo zgodovinski spomin naroda in take, ki so dnevno aktualni in imajo vpliv na našo domovino Slovenijo. Tako smo imeli v gosteh zgodovinarja dr. Jože Možino, profesorja Boštjana M. Turk, novinarja Nejca Krevs in Valentino Plaskan. Danes pa smo v goste povabili gospoda Janeza Janšo. Z njim se bo pogovarjala gospa Barbara Soko o času nastanka naše države Slovenije. Po koncu njunega pogovora pa boste lahko nekaj vprašanj gospodu Janši zastavili tudi vi, spoštovane obiskovalke in obiskovalci. Z nami je tudi nocoj zbor Notranjska, oziroma njena enota za hitro posredovanje. Naj povem, da zbor redno sodeluje na prireditvah VSO-ja in se mu ob tej priložnosti tudi zahvaljujem. Preden pa dam besedo gostu, prisluhnimo še pesmi, ki opeva lepote naše domovine. Spomini Miro Kernjak. Na zori se jaz spominjam in na vas vide cirkvice, na ti prelipa domovina, na ti slovenska zima.
Prijazen pozdrav in prisrčna dobrodošlica vam, gospod Janez Janša. Prav tako pa tudi vsem tukaj zbranim. Verjetno vas, gospod Janša, vsi dovolj dobro poznajo, da vas ni treba še posebej predstavljati. Bi pa rada omenila, da vas zelo zanimajo korenine slovenskega naroda. Kdo smo, odkot smo, ali smo to področje res prišli, na to področje res prišli šele sredi prvega tisočletja po Kristusu. Rezultat tega vašega raziskovanja je zgodovinski roman Noriško kraljestvo, s katerim posegate daleč v preteklost. Bi vas prosila, da nocoj pozdravite občinstvo z najstarejšim doslej znanim slovenskim pozdravom. Ja, ta pa dela. To se je začelo kot kviz, vidim, tako da. Mislim, da je Osti Jare, ne? Tega poznamo, dvomim pa, da je to res najstarejši slovenski pozdrav, ker mi poznamo našo preteklo zgodovino na podlagi verov, ki so dostopni, na podlagi tega, kar se je izkopalo iz zemlje, kar se je tako ali drugače ohranilo v glavnem zapisanih verih, ki pa so tisti najstarejši v tujih jezikih. Tako da to je neko polje, ki je tudi zelo, zelo široko in je veliko prepuščeno domišljiji. Zagotovo pa veliko tega, kar so nas o naših koreninah učili v šolah, ne drži. Ali pa je pomankljivo, ali pa veliko tega, kar je danes že znano, veliko tega ne najdemo v šolskih učbenikih. Tako da je pa po moje to tema za kak drug večer. Ne. Pač hotela sem en tak izziv za ta večer, za začetek, no, ampak današnji večer je namenjen novejši zgodovini času. Ko smo totalitarni enopartijski sistem zamenjali z demokratičnim večstrankarskim sistemom času, ko so se narodu izpolnile več stoletne sanje, dobili pravzaprav izborili smo si svojo državo.
Če pa se hočemo pogovarjati o tem, kako smo prišli do svoje države, se moramo najprej spomniti, kakšna je bila situacija v drugi polovici 80-ih let. Takrat so se gospodarske, politične, socialne razmere v socialistični Jugoslaviji hitro slabšale. Visoka zadolženost, rekordna inflacija, mednacionalna trenja, pomankanje energentov in drugih dobrin. Vedelo se je, da je nekaj narobe. Vsled tega se je v Sloveniji krepila civilna družba, odpirati so se začele prepovedane teme, literati združeni v Društvu slovenskih pisateljev in drugi intelektualci so se uprli poskusom še večje centralizacije Jugoslavije. Kot recimo ta predlog spremembe zvezne ustave in poskusi uveljavljene skupnih učnih načrtov. Ostali narod pa se je začel prebujati prav ob procesu proti četverici in napovedi Miloševičevega mitinga resnice v Sloveniji. Potem so bile tukaj še spremembe v Sovjetski zvezi in državi, v državah pod vplivom Sovjetske zveze, padec Berlinskega zidu, vse to je povzročilo, da je naša komunistična oblast vedela, da bo treba pristati na spremembe. So se komunistični oblastniki pripravljali na spremembe v smislu, če že morajo biti spremembe, jih je treba usmerjati in peljati tako, da bodo oni še vedno ostali na oblasti. So zato na nekatera dogajanja odgovarjali, kot da tudi sami želijo omogočiti več demokracije, medtem ko so se na drugi strani poslužili starih represivnih prijemov. Zakaj je bilo treba ustvariti montiran proces proti četverici kot v času trdega komunizma in to pred vojaškim sodiščem v tujem jeziku? No, ta poteza pa je bila kontraproduktivna. Ljudje se niso prestrašili, poteza je povzročila proteste in ustanovitev odbora za varstvo človekovih pravic. Ja, v bistvu ste ta čas v veliki meri te glavnih obrisih dobro opisali. Ne. To se je takrat dogajalo. Zdaj, če prav razberem ključno vprašanje v tem vodu, je to vprašanje, ki še vedno se je odgovor nanj vpliva na sedanji čas, to ali je bil ta sestop z oblasti, ne, kot so temu rekli, ali je bil to dejanski ali je bil samo navidezen. Zdaj takrat, še posebej potem, ko je v tisti prvi večstrankarski skupščini Demos dobil večino, je veliko ljudi verjelo, da je bil ta sestop z oblasti dejanski. Ne. Da so se slovenski komunisti odločili, da ne bodo več enostrankarska, nedemokratična, totalitarna oblast, se prilagodili takratnemu vetru sprememb, ki je vel čez vzhodno in srednjo Evropo in se skušali preleviti v neko normalno demokratično stranko. Tudi ime so si tako nadel, ne? Stranka demokratične prenove. Zdaj, po več kot 30 letih od takrat pa v bistvu bolj drži teza, da je bil sestop z oblasti bolj navidezen kot dejansko. Zdaj, danes, ko za nazaj prebiramo, zdaj, že lahko rečemo ali zgodovinske vere ali pa časopise z tistega časa, tudi bolj jasno vidimo z neke razdalje, kaj se je res dogajalo, kot pa takrat, ko je bil čas zelo zgoščen, ko so se dogodki prehitevali in ko tudi nekaterih stvari pač nismo znali prav vrednotiti. Zdaj, tukaj v dvorani je verjetno kar nekaj ljudi, ki se bolj podrobno spominjajo nekaterih dogodkov v tistih časih. Zdaj, ena od ključnih odločitev takrat, ki naj bi nakazovala, ne, da gre za sestop z oblasti, je bil tisti zadnji kongres ne jugoslovanskih komunistov, iz katerega so šli, ampak prej slovenskih komunistov, ki je bil za
Božič leta 1989. Ravno na božični dan so naredili svoj kongres. Je pa bil to tudi čas, ko, no, če danes pogledate dokumente za ta njihov zadnji kongres, tam ne boste našli ne parlamentarne demokracije, ne več strankarskega sistema, ne svobodnega trga, tam boste našli Jugoslavijo, Tito, Lenin, socializem, sicer so dodali človeškim obrazom, zdaj kaj ne bi to bilo. Pač ne. Socializem še nikjer ni imel človeškega obraza. In ikonografija na tistem kongresu, ko se je začel, je bila reko, klasična komunistična slike, velike Tita, Lenina, citati, proletarci vseh dežel, združite se. Tam ni nič kozalo, da ta stranka dejansko ali pa navidezno se stopa z oblasti. No, ampak ravno tekom tega kongresa se je zgodila ta revolucija v Romuniji. In se še vedno spominjam nekega prizora, ko je seveda ljubljanska televizija, takrat to še ni bila TV Slovenija, ampak TV Ljubljana, prenašala ta zadnji kongres slovenskih komunistov in je naenkrat pokazalo prazno dvorano. Samo nekdo je nakladal za govornico. Vsi delegati so bili po predverju, kjer je bil prenos na beograjski televiziji o dogodkih v Romuniji. No in to je bil tisti dan, ko so tam ustrelili Čaušesku. In seveda na kongresu je zavladal strah. Kaj, če se to isto zgodi tudi v Sloveniji? Tudi Romuniji se je to, kar vsaj za naše vedenje, zgodilo čez noč. Zavladal je strah in potem se je v enem tednu zgodilo dvoje. Zveza komunistov Slovenije je spremenila svojo ikonografijo. Naenkrat to ni bila več rdeča barva, naenkrat to ni bil več proletarci vseh dežel, združite se, ampak je bila Evropa zdaj. Pa barva je bila taka, kot je evropska, ne? Rumeno-modra. In glasilo komunist, ki je izhajalo, se je prelevilo v Evropo zdaj. Z rumeno-modro naslovnico, evropskimi zvezdami in tako naprej. To se je vse zgodilo praktično potem čez novo leto, od leta 1989 na 90. In enkrat so oznanili, da bodo volitve. Prej, zdaj Demos je nastal že prej, še prej so nastale te nove zveze, Slovenska demokratična zveza, Socialdemokratska zveza, Krščansko socialno gibanje, kasnejši Krščanski demokrati, Zeleni Slovenije, pa še nekaj tega je bilo. Slovenska ljudska stranka najprej, oziroma Kmečka zveza, že maja leta 1988. Mislim, da smo 3 ali 4 mesece po leti leta 1989 imeli neko okroglo mizo na takratni socialistični zvezi, kjer smo te nove stranke zahtevali, ali zveze, takrat se je stranka, se ni smela imenovati, te niso upisali v register, zahtevali svobodne volitve. Pač komunisti pa so to zapravili čas. Ne? In se spomnim tisti zadnji pogovor, ki je bil tam na Komenskega, je Ivan Oman vstal pa je rekel, jaz moram iti kosit, tle sem čas zapravljamo, to nas samo hočejo čez žene, čez vodo pelat. Ne? In smo ostali, smo šli in je kazalo, da mi tak ne bo nič. Ne? Ima seveda potem novembra padel Berlinski zid, naenkrat se je začelo veliko dogajati, potem so ravno v času kongresa Zveze komunistov ustrelili Čaušesku, to se je videlo na televiziji. Romunska televizija, ki so jo
protestniki za 7 leto predvajalo. Zlado je strah in so se zbrali, zdaj pa ni več Jugoslavija, ne, pa Tito, ampak Evropa zdaj, pa volitve. Ampak, seveda, partija v bistvu sama pripravlja te volitve. Ne. To, kako bodo volitve takrat potekale, to ni bil nek dogovor vseh političnih sil in tako naprej, ampak je tista enostrankarska skupščina sprejela zakon o volitvah. Vse volilne organe je imenovala tista enostrankarska skupščina. Vsi mediji so bili v rokah te iste stranke. Zdaj danes organizacija za varnost in sodelovanje v Evropi, ki je takrat obstajala kot konferenca za varnost in sodelovanje v Evropi in je nadzorovala volitve po Evropi, Jugoslavije takrat ni dovolila, tako da slovenske volitve prej niso bile uradno nadzorovane od zunaj, ker so rekli, itak niso državne volitve, to je pač del neke države. No, ampak takrat, že takrat je obstajalo pet pravil, po katerih ta organizacija presodja, so neke volitve poštene in svobodne. No, tiste naše volitve aprila, ne, ki so bile večstrankarske, pa ki smo se jih vsi razveselili, niso izpolnjevale treh od teh petih kriterijev. Ne. Ni bilo enakega dostopa do medijev, ni bilo pluralne sestave, ni bilo pluralne sestave volilnih organov, ne. In seveda ni bilo splošne volilne pravice za cel parlament. Zakaj? Zato, ker se je takrat volilo v tri zbore, vsak je imel 80 delegatov še, v zbor občin pa v družbeno-politični zbor se je glasovalo na podlagi splošne volilne pravice, se pravi, ko ste šli na volišče, ste lahko glasovali za oba zbora. Zbor občin, večinski sistem, družbeno-politični zbor, proporcionalni sistem. Niste pa mogli glasovati za zbor združenega dela. Ne? Obstaja tudi zbor združenega dela. Ne? Danes mladi pojma nimajo, kva to je. Ne? Pa če kakemu tujcu razlagaš, da smo imeli zbor združenega dela, mislim, moš porabiti pol ure, da približno razume, ne, kva to je. Ta zbor se je povolil samo v podjetjih. In tam pa po tej zakonodaji nove stranke niso smele imeti organizacije. Tam so bili samo, pač partija imela, pa sindikati. Partija se delala, tudi oni nimajo nič več naenkrat z firmami, ampak so imeli strukturo. In tam se ni glasovalo na podlagi splošne volilne pravice, ampak samo pač, tisti, ki je zaposlen, je lahko glasoval. Ponekod so volitve bile, ponekod niso bile, tak se ni vedlo. Prav dobro. Kandidati so li po glavnem samo postavljeni strani partije. Nekaj je bilo pač takih firm, kjer so se ljudje organizirali, pa so pol sami nekaj postavili, no pa kakorkoli. Pol, ko smo dobili rezultate teh aprilskih volitev leta 90, se je ugotovilo, da Demos je premočno zmagal v zboru občin, ker je bil dokrožni večinski volilni sistem in ker je to šteti enostavno, je težko golfati. V zboru, družbeno političnemu zboru, je bil rezultat tesen. Demos je imel tam, mislim, da 53-54%, ker se je to razpršilo na velik list in strank in tako naprej. Komaj se je to zbralo, ne, z zelenimi vred, ki niso bili vsi za osamosvojitev, se je sestavila v tem zboru večina. Da, ampak v zboru združenega dela je pa imela partija 90%. Zdaj, takratna zakonodaja je bila pa takšna, da vsak zakon je moral biti sprejet v enakem besedilu v vseh treh zborih. In potem, ko je pač Demos na skupni seji z zelo pičlo večino, predvsem zaradi tega presežka v zbor občin, uspel postaviti vlado, se je pač začela kalvarija, ker v zbor združenega dela je pač partija blokirala vse odločitve. Ustavnih itak ni bilo
možno sprejemati brez opozicije noben, ker je šlo pa za dvotretinsko večino, ampak tudi navadna večina je bila lahko dosežena šele potem, ko se je najprej glasovalo v vseh treh zborih, pa so enem zavrnili, pa potem je bilo tako imenovano usklajevanje, pa usklajevalni amandma in tako naprej, in ko se je še ta krok iztekel po nekaj mesecih, šele potem je bilo možno sklicati skupno sejo in glasovati z glasovi vseh 240 takratnih delegatov. In seveda, zdaj ta inštrument so izkoriščali na veliko, recimo, Demosova vlada je predlagala proračun v skladu z pravili oktobra leta 90, jasno, padlo je v zboru združenega dela, usklajevanje ni uspelo, zavlačevali so. In mi smo proračun, kjer je bil tudi denar za obrambo in za orožje, za osamosvojitev in tako naprej. In čeprav smo imeli plebiscit že decembra in so vsi rekli, kako smo enotni in tako naprej. Teh zakonov obrambnega proračuna, zakona o obrambi, zakona o vojaški dolžnosti, enostavno nismo mogli sprejeti do marca ali aprila. In je vse zamujalo. Prvi naborniki bi morali iti v učne centre v decembru leta 90. Lahko smo jih poklizali šele maja zaradi vseh teh zamud. Skratka, vse tisto, kar se je potem nanašalo na osamosvojitev ali pa na utrjevanje nekih demokratičnih institucij, je partija preko tega zbora združenega dela blokirala do nemoglosti. Danes si govorijo, kako smo bili enotni vsi za osamosvojitev. Celo SD, sedanja, se pravi stranka, ki je naslednica Zveze komunistov, je predlagala spremembo imena državnega praznika. Najprej je bil decembra državni praznik, počastitev plebiscita, se je imenoval dan samostojnosti. Pa so oni predlagali dan samostojnosti in enotnosti. Češ, ne, kako smo bili enotni. Narod je bil enoten, zato je tudi rezultat bil tak na plebiscitu. Politika pač ni bila enotna in je zavirala potem osamosvojitev praktično ta del politike do konca. Ne. In to zaradi tega, ker, ne, kot ste rekli prej v uvodu, ta sestop z oblasti ni bil resno mišljen. Ne. To ni sestop z oblasti, to je bila prilagoditev situaciji za to, da se tudi v Sloveniji ne ponovi romunski scenarij, ne, ki so se ga takrat ustrašili. In tudi za kasneje za sprejetje ustave, ne, decembra leta 91, je moral Demos, in to že v reku izdihljajih, ne, ko je že razpadal, narediti številne kompromise za to, da je tudi del opozicije glasoval za ustavo, da sem sploh dobil ustavo. Se je pa takrat mudilo, ker je šlo tudi za mednarodno priznanje in zato, da pač postavimo svojo državnost do konca. In ustava, ki jo imamo, je v velikih delih kompromis. Sej, če preberete nekatere odločbe, ne, kako se temelji na nekih časih, s katerim takrat nismo verjeli, da to temelji na teh časih, polno je tega noter, ker je pač so se delali kompromisi. In Slovenija edina postkomunistična država v vzhodni in srednji Evropi, ki ob teh spremembah, ne, nikoli ni dosegla dvotretinske večine demokratičnih sil, zato da naredi ta prelom z bivšim režimom. Celo neke stvari so se pač prešvercale v ustavo. In jasno, pol ni bilo možno izvesti reforme sodstva, je čista kontinuiteta, reforme številnih drugih institucij. Se spomnim, ko nas je prvič obiskal, že tam konc 90-ih let, dr. Petrač, žal pokojni, mislim, da so ga ravno v soboto pokopali v Kropi, to je en vrhunskih slovenskih znanstvenikov, ki je delal v NASA v Ameriki. Me se enkrat govorilo. Je rekel, jo, jaz sem prišel tle z Amerike, pa sem malo hodil po teh vaših uradih, pa se so samo napise zamenali, not je pa še vse isto.
Skratka, je pogruntal, jer še iste težave imam, ki nekaj urejal glede državljanstva ali kaj že, ker bi izseljenec. Marsikje je to tako ostalo. Se pravi, Slovenska partija je nastop, je sestop z oblasti, odigrala in pred kratkim smo v Polčah proslavili tole obletnico, odločitev demo svojega poslanskega kluba za plebiscit in so kolegi iz tistih iz demo svojega poslanskega kluba tam kazali zapiske, tisti zgodovinski sestanek, kjer je v bistvu padla dejansko odločitev za samostojno Slovenijo. Ni bil niti zvočno, niti video posnet, niti zapisnika ni bilo. Vsak se je delal neke zapiske in tako naprej in smo brali pol, kaj se je kdo zapisal. No in tam je tudi en zabeležil, ko so pa delegati pripovedovali različne stvari in en rekel, kako je govoril z Miranom Potrčem, ki je bil takrat v bistvu drugi človek te prenoviteljske stranke, ali komunistične stranke, in mu je ta rekel, ja, sej, vi se zdaj kar ukvarjate z temle problemi, pa odcepljenim od Jugoslavije in tako naprej, mi se pa pripravljamo, kako bomo prišli nazaj, tudi formalno, a ne. In tako je tudi bilo, ne. Tako je tudi dejansko bilo. In v tistih začetkih, pač, ko se je ta sestop zgolj na nek način odigral in ni bilo možno postaviti neke resne temelje za demokratizacijo, ali kot večkrat prav Lojze Peterle, ne, osamosvojili smo se, osvobodili pa še ne, tiči tudi mnogo vzrokov za probleme, ki jih imamo še danes. Mal daljši odgovor, ampak je to zelo pomembno, ker, ne vem, po moje tudi tukaj dvorani, ne, se skoraj nihče več ne spomni, kako smo volili na tistih prvih volitvah, pa da za en zbor ni bilo splošne volilne pravice. Ker takrat niti nismo dobro vedeli, kva to je splošna volilna pravica. No, je pa gonilna sila vsega tega osamosvajanja oziroma tudi pri teh spremembah zakonov in vse je bila gonilna sila dr. Jože Pučnik. Njegova zasluga je bila sploh, da je Demos na volitvah zmagal oziroma da je predlagal to, pač, da se stranke združijo. Zanima me, pri katerih stvareh oziroma kje se najbolj vidi ta Pučnikov prispevek pri teh dogodkih oziroma pri teh spremembah, ki so se dogajale. No, prva zasluga dr. Pučnika je že to, da se je vrnil iz Nemčije, ker je bil spoštovan profesor, ne, ker je moral še enkrat narediti faks, ker mu niso, ker se mu doma kao zgubil diplomo. Ne. In se je pač vrnil iz nekega ugodnega, lagodnega življenja, kjer je pet se prebil še enkrat, ne, in naredil kariero in tako naprej, v državo, ki je bila še vedno v rokah tistih, ki so ga za 5 let zaprli prej. Ne. In po krivici obsojil, vlačil po zaporih in na koncu v bistvu pregnal v tujino. Zdaj, veliko ljudi, ki je doživelo krivice v prejšnjem režimu, je šlo ven, in so si tam ustvarili pač dobro življenje, se nikoli ni hotelo več vrniti nazaj. Ne. Jože Pučnik je prišel prej, prednje sploh, ne, tukaj prišlo do spremembe, je tvegal, je bil izpostavljen grožnjam za smehovanju. Jugoslovanski državni tožilci je vložil obtožnico proti njemu, ne, nekaj mesecev pred volitvami. Ampak on je potem tudi, on si je tudi upal prevzeti vodenje Demosa, ne, ker prevzeti vodenje Demosa je takrat pomenilo, da se postaviš na strelišče kot tarča.
Smo bili tudi drugi predsedniki takrat teh novonastalih strank pa zvez, ki bi tudi bili vodje Demosa, pa se niso upali. Ni bil Jože Pučnik tam zato, ker bi rekel, jaz bom, ali pa ker bi se silo, ali pa ker bi bil na čelu neke zveze, ki je bila najmočnejša. Ampak je bil pač eden iz tega kroga, ki si je pač upal. In je potem tudi nekako vzdrževal v Demosu, tudi potem, ko je kao zgubil na teh predsedniških volitvah, na volitvah za predsednika predsedstva Slovenije, je nekako držal to osamosovitveno linijo Demosa, ker je bilo veliko dilem, tavan, vprašanj, ali je res zdaj čas, kaj pa bo. Bilo je polno strašanja, saj tisti starejši se spomnite, kaj vse je bilo. Dober dan, revščina zjutraj na radio, časopisi z naslovi, delavci se upirajo, stavke, pač ni da ni. Ne? Naenkrat je bilo vse črno. On se je pač upal, no, in tudi tiste volitve, pa moje nikoli ne bomo vedeli, kaj bi pravi rezultat. Neko se je preštelo glasove v drugem krogu predsedniških volitev, so razglasili Milan Kučan, ne vem, koliko je dobil, 45%, je že Pučnik, pač 44 ali 45. Lejte, je bilo tako ali pa ni bilo. Ker celotna volilna mašinerija je bila postavljena od stranke, ki je kao se stopala od oblasti. Od tistih volilnih odborov na voliščih do Republiške volilne komisije. Res je, da si je Demos izboril pravico do nadzora. In jaz sem takrat dejal svojem volilnem štabu, vem, da smo, takrat ni bilo pametnih telefonov, niti ni bilo mobilnih telefonov, ne, se je bilo malo težje organizirati kot zdaj. Smo skušali postaviti to mrežo nadzornikov po Sloveniji. Ponekod nam je uspelo, ponekod nam ni uspelo, ponekod seveda so bili nadzorniki, ljudje, ki so prvič se s tem srečevali, ali pa vsi so se prvič srečevali, nekateri so bili bolj spretni, pa pogumni, nekateri ne. Veste, prvič se je to vse dogajalo. Veliko ljudi je bilo sploh veselih, da pač se bo lahko izbiralo med več kandidati oziroma več strankami in jih kaj drugega tudi dosti ni zanimalo. Ampak vem, da nam ni uspelo postaviti nadzornike na vseh voliščih, pa še tako je bilo. Ne? Pa je bilo ogromno pritožb iz raznih volišč, še posebej mestnih, kjer so tisti, ki jih je Demos pač tja delegiral kot nadzornike in so se morali izkazati pač z nekim pooblastilom. Ne. Ob sedmih, ko so se volišča zaprla, so jim ponekod rekli, glejte, vi ste bili nadzorniki za volitve, ne. Zdaj so volitve končane, zdaj mi štejemo. To je sveto pravilo, ne motite, pejte ven in so jih nagnali ven. In so prešteli, napisali zapisnik. Ne, na podeželju, ki se ljudje bolj poznajo med sabo, ne, pa to se moje nikaj veliko golfalo v mestih, pa se je takrat in se še zdaj. Če mene vprašate, tako je Jože Pučnik res govoril tiste volitve. Nikoli ne bomo vedeli. Ne. Krivično bilo reči, da je bilo to čist golfano, ampak kot že rečeno, volitve po kriterijih OVSE-ja niso izpolnjevale 3 od 5 kriterijev, po katerih bi take volitve priznali. Če bi zdaj volitve na ta način potekale v Kirgizistanu, ne, recimo, ali pa v Uzbekistanu, kjer ta organizacija nadzoruje, teh volitev ne bi priznali. Ampak mi pa smo vsi veseli, da je končno prišlo do nek glasovanja in nek premik je pač bil. No, jasno to, da je pač predsednik Demosa koalicije, ki je sicer imela pično večino v skupščini, ne, zgubil volitve za predsednika predsedstva, to je Jožeta zelo prizadelo, pa tudi nasploh je to
pa smo ostavili neko čudno situacijo. To republiško predsedstvo v tistem času je imelo velike pristojnosti. To ni bilo tako kot ima zdaj predsednik, ki je bolj pač protokolarna zadeva. Takrat je predsedstvo republike še vse na področju obrambe, varnosti, financ, ne, imelo resne pristojnosti. Ne. Si je delilo pristojnosti z vlado, ne, kar se danes praktično ne ve. Obstajalo je po takratni republiški ustavi tudi razširjeno predsedstvo, kjer je predsednik vlade pa nekaj ministrov iz vlade bilo v sestavi tega razširjenega predsedstva in pod ingerenco predsednika tega predsedstva, ne, kasneje pol Kučma. Tako to so bile v bistvu pomembne volitve, ne, ki jih je Demoska izgubil, tudi noter sta prišla samo strani Demosa Ivan Oman, ki je bil praktično edini steber Demosa, tam pa Dušan Plut, ki je zdaj v stranki Levica, se pravi, veste kaj približno, je takrat zastopal, ne. Se pravi, tudi večine ni bilo tam. In tudi avtoriteta Jožeta Pučnika je bila s tem na nek način načeta. Je pa on takrat odreagiral zelo trezno in se je potem celo v okviru Demosa izoblikoval predlog, da bi on sestavil prvo vlado. Ne. Sicer je bil dogovor med Demosovimi strankami, da tista stranka znotraj Demosa, ki bo dobila največ na volitvah za družbeno-politični zbor, da mandatarja. To zavezo smo podpisali in bil vsi pripravljen držati. In ker so krščanski demokrati dobili, mislim, 13% več kot katerakoli posamična stranka, je to pripadlo njim, ampak je tudi Lojze Peterle takrat rekel, mislim, da je prav, da vlado vodi Jože Pučnik, no, ampak pol se je Spomenka Hribar, pa še par jih je bilo, so se zelo potrudili, da so Jožeta Pučnika prepričali, da ta ne. Da je bolan, pa da, na, po moje to bil kar problem, ker pač Jože Pučnik je, za razliko od vseh nas drugih, ne, imel tudi neko izkušnje tujine, je poznal ljudi po Evropi, je vedel, kako deluje parlamentarni sistem, ker je pač bil v Nemčiji, ne, mi ostali pa teh izkušenj pač nismo imeli. Tako da škoda, da pač do tega ni prišlo. Je pa do osamosvojitve v bistvu to ključno točko Demosovega programa, to je osamosvojitev Slovenije, v bistvu pele on, ne vlada, ki se je ukvarjala z vsemi problemi, ki so bili, ampak Jože Pučnik je tisti, ki je tudi aprila 91, že po plebiscitu, ko je kazalo, da nam ne bo uspelo, ne, sklical tisto znamenito sejo vodstva Demosa na Brdu in tam je ponovno prišlo do neke zaveze in odločitve, da pa ne glede na vsa tveganja junija samostojno Slovenijo razglasimo. Ne. Tako da dejansko ta naziv, ki si ga Jože Pučnik nekako pridobil v ljudstvu, ne, oče slovenske države, je upravičen. Ne. On je bil tisti, ki je dejansko zastal največ za to in ki je imel tudi to avtoriteto, da je precej raznolika druščina Demosovih strank in zvez temu sledila vsaj toliko časa, da smo se osamosvojili. No, nekaj ste povedali že o tem, kako je potekalo sprejemanje zakonov v tej novi skupščini. Zanima pa me, kako je bilo z ustanovitvijo Slovenske vojske? Kako vam je to uspelo? Vi ste bili takrat obrambni minister. Kako vam je uspelo v taki situaciji, ko smo imeli skupno jugoslovansko vojsko, ko je bila tudi teritorialna obramba pod vodstvom JLA in ko je JLA pobrala skoraj vso orožje teritorijalni obrambi. Kako je to uspelo, da je nastala ta nova slovenska vojska, ki se je bila sposobna potem ob agresiji uprt?
Zdaj prvi, mislim, da tukaj za nadaljevanje tega, kao se stopa, ne, z oblasti. Zdaj potem, ko je nekako bilo zbranih dovolj glasov, da se postavi Demosova vlada in je prišlo do glasovanja v skupščini sredi maja leta 90, je stara oblast, ki je kao volitve za izvršno oblast izgubila, je imela po rokah še vse položaje, izvršni svet, ki ga je vodil Dušan Šinigo, je tudi takrat še po volitvah, ne, ker še ni bilo nove vlade, kao opravljalo tekoče posle, ne, v glavnem so denar talili, kakor ga je še bilo. Skratka, Demosove oblasti še ni bilo. In ta čas so pol izkoristili za to, da so naredili prvi korak k temu, da slovenske osamosvojitve ne bi bilo. Ker Demos je šel dejansko na volitve z dvema glavnima točkama programa, Demokratična Slovenija in Samostojna Slovenija. Zdaj partija je šla pa na volitve, kljub temu, da so napisali na plakate Evropa zdaj, z programom, v katerem je bila Jugoslavija še vedno in tudi socializem je še vedno. Ne? To so bile te dve ključne razlike. Zdaj, ko pravim partija, mislim na vse tri veje, ki so takrat pol nastale iz te bivše oblasti, mi smo jim rekli skupnim imenom Stranka socialističnega samoupravljanja, se pravi prenovitelji, socialisti pa kasnejša liberalna demokracija, takrat so bili še ZSMS liberalna stranka. No in sveda, ko smo prisegali v skupščini, potem, ko je bilo precej pičlo večino, no, ta naš izvršni svet, nismo bili niti še vlada, ne, formalno izglasovan, so tisti delegati zbora občin, ki so bili tudi predsedniki skupščin, takrat še ni bilo županov, so bili predsedniki skupščin, in po takratni zakonodaji so bili predsedniki skupščin tudi predsedniki sveta za obrambo v skupščini. Se pravi, so bili nekakšni sopoveljniki občinskih štabov oziroma enot teritorialne obrambe in nekateri od njih so ti občinski poveljniki obveščali, da pač Jugoslovanska armada pobira orožje, da pa imajo ukaz za predajo orožje od republiškega štaba, se pravi od slovenskega štaba. In na čelu tega štaba je Slovenc, general Hočevar. Zdaj nastala je velika zmeda, mi nismo imeli še nič v rokah. Jaz vem, da takoj po prisegi je France Bučar, ki je bil predsednik skupščine, izvoljen teden prej, sklical nek krizni sestanek v svoji pisarni, kjer so bili novo zapriseženi ministri za notranje zadeve, za ljudsko obrambo še takrat, predsednik vlade Lojze Peterle in predsednik predsedstva Milan Kučan. In tam smo pač izmenjali informacije, kaj se dejansko dogaja, vsak je nekaj vedel za kako občino, edino Milan Kučan je rekel, orožje pobirajo, res, ja, slabo, nič ne vem o tem. Je bil pa on na položaju že vsaj 10 dni takrat, ne, ker predsedstvo se je prej konstituiralo kot vlada. Zdaj, kasneje smo ugotovili, da je bil on prvi, ki je bil tudi formalno obveščen. Večino občin so jasno klicali na predsedstvo, ker predsedstvo je imelo po takratni ustavi pristojnosti na področju teritorialne obrambe. Celo pisalo, da v miru poveljujejo teritorialne obrambe. Tako da se enostavno za tisti čas, ki je bil kot brez vladje, dva dni, ne, te primo predaje, pač naštudirali razorožitev Slovenije in ta razorožitev je skoraj preprečila osamosvojitev. Slovenska teritorialna obramba je takrat imela za 100 tisoč mož orožja.
100 tisoč kosov različnega orožja, ne najbolj modernega, ampak v tistih časih, pa zdaj kot vidimo v Ukrajini tudi v teh časih, ne, to še vedno bilo orožje, ki je bilo uporabno za obrambo. In tega so pobrali ali pa so enostavno tam, ker so bila skladišča v kasarnah JLA, zaklenili vrata in pobrali ključe praktično vse. 14 občin je to zavrnilo, ker so se lokalni poveljniki uprli. Jaz sem takoj po tem sestanku šel na Zupančičevo, ker je bil ta sekretariat za obrambo, tam je bil moj predhodnik Janko Kušar, kasnejši predsednik Desusa, ki se je delal, da nič ne ve. Ali? So pa pobirali orožje tudi upravnim organom, tudi upravni organi in takratni oddelki za ljudsko obrambo so imeli nekaj tega orožja za občinske funkcionarje pa za enote za zveze. Daj, 10 minut po tistem, ko je čel iz pisarne, mi je njegova tajnica povedala, da ki je seveda tam ostala, takrat, da je lagov, ne, da ne drži, da je polno depeš iz občin, da pobirajo tudi orožje upravnih organov. Ne. Jaz sem tisto potem takoj z depešo vstal, tako nekaj tega smo obdržali, sem, to so bile majhne količine, dočim za teritorijalno obrambo, pa je bila pristojnost na predsedstvu in tam so pa čakali 2 dni. Ne, Milan Kučan in predsedstvo so 2 dni premlevali, kaj narediti. In po 2 dneh so potem poslali depešo v občine, ker je bilo pa v glavnem vse pobrano, razen tam, kjer so se sami uprli. Pa tisto depešo so poslali kriptirano. Odločitev je bila sprejeta, mislim, da ob 3 popoldan. In potem so to poslali v občine, kratek, nekaj stavko je bilo, ne, tega telefaksa, kriptiranega z šiframi, ampak z šiframi JLA. Kar je itak noro samo po sebi. Ne. To se bo naredili zaradi tega, ker seveda v občinah niso imeli profesionalcev za dešifriranje, so morali obveznike upoklicati, se pravi, najprej so morali dobiti kurirja. Ta kurir je potem iskal tizga, ki je bil šifrant in prej so ga prepeljali in to dešifrirali, so še zadnji tovornaki odpeljali. Ne. Načrtno, mi tega takrat nismo vedeli, ampak kasneje, ko smo naredili rekapitulacijo, smo videli, da je to bilo pač vse pripravljeno. Ne, v beli knjigi slovenske osamosvojitve, mislim, da je nekaj izvodov tudi zunaj, imate poročila takratnih občinskih štavov za teritorijalno obrambo, za večino občin, mislim, tudi za Logatec, ker piše, koga so poveljniki občinskih štabov obveščali in ali so predali orožje ali niso predali. No, in če ste tisto brali, boste videli, da je bilo predsedstvo obveščeno pravočasno, da so nam lagali, obveščali so vse žive, tudi Staneta Dolanca, ki ni v takrat na nobenih funkcijah. Se pravi, ta struktura je takrat še delovala in skupaj v dogovoru z JLA izvedla to razorožitev. Tako da, jaz sem v bistvu postal minister za obrambo, brez vojske, brez orožja. Ta štab za teritorijalno obrambo je bil izpostava Jugoslovanske armade. Niso želeli niti pogovarjati. Zato smo potem najprej našli neko luknjo v takratni jugoslovanski zakonodaji, ki je temeljila kao na tradicijah NOB-a, ker obstajala neka narodna zaščita, rekel, predvsej žalostno dediščino, ampak to je bilo vključeno v zakonodajo. In je bilo na nek način možno zakonito formirati enote narodne zaščite. In mi smo pač to luknjo v zakonu izkoristili in smo pač tiste enote teritorijalne obrambe, ki so še imele orožje, enostavno preoblikovali v enote manevrske strukture narodne zaščite in spostavili neko zasilno oboroženo silo, ki je vse do jeseni potem vzdržvala neko približno varnost nove oblasti. Ker takoj
potem, ko so pobrali orožje, so hoteli pobrati še sezname obveznikov po oddelkih za obrambo in ta nova struktura je to varovala, ker če bi pobrali še sezname, potem itak nimaš kaj v roke porijati za kar se organizacije tiče. Zdaj, oktobra je potem smo uspeli v takratni skupščini sprejeti neke amandmaje, kjer se je del pristojnosti na teritorijalno obrambo vzelo zveznim organom in preneslo na republiške. Zdaj, potem smo te enote spet iz manevrske strukture narodne zaščite preoblikovali v enote teritorijalne obrambe. S tem je nastala tudi neka bolj trdna pravna podlaga potem za usposabljanje. Ključni problem je bilo orožje. Zdaj, nekaj tega orožja so po občinah fantje spretno ukradli iz skladišč. Mislim, ukradli je težka beseda, ker to je bilo orožje plačano. Itak je bilo večino orožje, ki ga je ILA imela plačano slovenskim darjem. Ne? Ampak to, kar je imela teritorijalna obramba, ste pa še posebej plačevali z prispevki v firmah iz občinskega proračuna. A ne? Je bila to v bistvu dvakrat plačano slovensko orožje, nekaj tega se nekako izneslo. Nekaj manjših količin smo uspeli tik pred plebiscitom uvoziti iz tujine. To orožje je bilo pokazano v Kočevski reki. Bilo je to nekaj modernega orožja, tam sicer so bile majhne količine, ampak televizijska slika lahko naredi tudi več. Ne? In tistih par armbrustov so se pol zlobali. Pa avtomatskih pušk, čeprav roko na srce, zdaj, kaka velika ognjena moč, to ni bila. Ne? Za kaj več pa enostavno ni bilo denarja, ker je opozicija blokirala sprejetje proračuna, usposabljanje nove generacije. Na koncu smo lahko poklicali 350 obveznikov, ali nič praktično. Ne? Pa še prepozno, da bi lahko odigrali kakršnokoli vlogo v obrambi. Z denarjem, ki smo ga dobili v proračunu, potem aprila smo se naročili nekaj orožja zunaj, ampak ladja s tem orožjem je prišla dva dni prej so nas napadli. Ne? Zadnji hip, tik, cela epopeja, to je za knjigo. Delno je to opisano, delno ni. Tisto pa je bila kritična pošiljka. Ne? Tisto je bila kritična pošiljka, ker mi smo za vsak slučaj, oziroma ker smo pričakovali to orožje, poklicali več kot 5000 mladih fantov, ki so v zadnjih letih končali vojaško usposabljanje v posebne te jurišne enote teritorijalne obrambe. To so bile enote, ki so v bistvu popravile glavni del obrambnih nalog, potem, ko je prišlo do napada, ampak so bili celi problemi, ne? Le so bili upoklican, vojak brez orožja se pač ne more usposabljati. Prvi dan so jim poveljniki še lahko rekli, ha, jutri pride, naslednji dan so spet rekli, jutri pride, ne? Tretji dan se je pol malo začelo, ne, tam po gasilskih domovih pa šolah. Odpiranje flaš, ne? Pa nekateri so šli kar domov, tako da res, zadnji hip, ko je telanija prispela v Koper, se je v bistvu nam vsem odvolil velik kamen srca. Vprašanje je, kaj bi bilo, če pač tega ne bilo. Se pravi, slovensko osamosvojitev, kar se tiče njenega zavarovanja z realno silo, se pravi z vojsko, ki se še ni imenovala takrat slovensko vojsko in deloma z slovensko policijo, to je tisti del, ki je dejansko prevesel. Ne? Zato so nas tudi razoroževali, nagajali potem pri vzpostaviti te obrambne sile, ker če berete spomine Markoviča, ki je v bistvu poslal takratnega predsednika jugoslovanske vlade, ki je poslal ILA na Slovenijo, on v svojih spominih piše, kako ga je takratna slovenska opozicija seznanila z načrtom, ne? Kako sfižiti slovensko osamosvojitev. Ko je ta knjiga išla, se je marsikaj razkrilo.
On piše, kako so bo na nekem sestanku, ko je bil zadnjič v Ljubljani, junija 1991, dobra dva tedna pred osamosvojitvijo, razložili načrt. On jih je nagovarjal, naj vržejo Demosovo vlado, ne, tik pred osamosvojitvijo, pa se bo vse skupaj sfižilo. Pa so mu rekli, piše točno, kdo je vse na tem sestanku. Večeru je izhajala ta knjiga v podlistku, tam nekje 98. Je pa v beli knjigi, mislim, da tudi to glavno ponatisnjeno. Njemu so pač rekli Ciril Ribičič, Miran Potrč, Jožef Školč in ostali, ki so se sestali z njim. Da, oni bi mogoče lahko zrušili Demosovo vlado, še pred osamosvojitvijo, ker je koalicija trhna, par glasov se vam potegne, pa bo. Tudi gospodarska slika je slaba, lahko stavke organizirajo. Skratka, lahko bi šli v ta scenarij, se rekli, ampak ne bi bil pameten. Kaj ti bil je plebiscit, v zakonu o plebiscitu piše, da je treba najkasneje v šestih mesecih samostojnost tudi razglasiti in naj to Demos naredi. Ko bodo to naredili, bo pač ta ukaz plebiscita volja ljudstva izpolnjena. Ampak, oni naj to razglasijo, ka pa bo pol, se ne bo nič. Vi boste zaprli meje, noben ne bo priznal samostojne Slovenije. Nekaj časa se bo Demos, nekaj časa bodo tile Demosovci proslavljali, so rekli, pol bodo pa videli, da samostojne države ni. Da je vse tako, kot je bilo prej. Še vedno smo v Jugoslaviji, nobe nas ne prizna, moraš imeti jugoslovanski potni list. In kaj bo? Sveda, pretrgale se bodo logistične verige, nastala bo kriza, ljudje bodo lačni, se bodo uprli, Demosova vlada bo sama padla. In takrat bomo mi prišli, kot rešitelji, ponudili konfederacijo, ponoven dogovor in bo ostala Jugoslavija cela. Reformirana, pa to so imeli nekaj pogoje, ampak še vedno Jugoslavija. No in če preberete govor, ki ga je imel Milan Kučan 25. junija 1991, ne tisti na trgu, ker je rekel, danes so dovoljene sanje, jutri je pa nov dan. Ne, ta stavek boste razumeli, če boste prej prebrali tisto, kar je govoril v skupščini, pa se je to pozabilo takrat, ker so bili avioni v zraku in tako dalje. Ampak mislim, da je tudi v beli knjigi vsaj del tega ponatisnjeno. Noben dokumentarec, ki je bil narejen teh 30-ih letih, nobena knjiga teh uradnih zgodovinarjev, ne, tega govora nikjer ni ponatisnjeno. Kaj ti? V tem govoru Milan Kučan, poleg tega, da govori o sveda, zgodovinskem dnevu in razlogih za konflikte v Jugoslaviji in razpadanje Jugoslavije in tako naprej, tudi pravi, s tem, ko se mi osamosvajamo, tudi ponujamo ostalim narodom v Jugoslaviji pod takošno ponovno združitev. In našteje štiri pogoje, pod katerimi smo se Slovenci pripravljeni spet združiti v Jugoslaviji oziroma sploh ne oditi iz nje, ne? Če praktično to ne bilo mogoče. Kasnejša vojna, dogodki, pač obladovanje medijev propaganda so to potisnili čist nekam stran. Če preberete ta njegov govor, spomine Markoviča, spomine nekaterih evropskih politikov, recimo takratni sekretar socialistične internacionale Piero Fassino, se mogoče imamo to tudi kje na slajdu. No, veliko tega, kar govorim, je v beli knjigi Slovenske samosvojitve dokumentirano, pa so dokumenti objavljeni. No, ampak recimo Piero Fassino, ki je bil takrat sekretar socialistične internacionale in ta internacionala je bila v bistvu
takrat glavna politična sila v Evropi, je tudi napisal spomine. On je kasneje minister v italijanski vladi, župan Torina, tam nekje 2-3, 2-4 je napisal spomine. In teh spominih opisuje, kako je bil v Sloveniji med vojno. Bil visok evropski funkcionar, Demosov vlada, pristojni organi, Dimitrij Rupel, ki je takrat minister za notranje zadeve, pojma niso imeli. Ne? Seveda, ker se tudi ni oglasil. Pri njih obiskuje pa Cirila Ribičiča pa Milana Kučana. In piše, da sta ga oba rotila, naj socialistična internacionala ne podari mednarodnega priznanja Demosovi vladi. Torej, da sta ga nagovarjala proti mednarodnemu priznanju Slovenije. 27. junija 1991. Ko se to sestavite skupaj, pol je ta igra zelo prozorna. Mimo grede, Bela knjiga slovenske osamosvojitve išla pred skoraj 10 leti. To ni roman, ali pa to niso spomin, to je zbornik dokumentov, ker so tudi se te stvari noter. Ni bilo niti enega glasu, da kaj v tej knjigi ne drži. Ni pa bilo tudi niti ene same objave na osrednjih medijih, kjerkoli. Pa je bilo polno dokumentarcev v tem času narejenih, takšnih ali drugačnih, so bile obletnice, smo govorili o tem, predstavitve so lepo Sloveniji. Sej, mogoče smo imeli celo tukaj, mislim, da ne. Ampak veliko je bilo tega. Prodana je bila v veliko tisoč izvodih, je na spletni strani, nobene reakcije. Nobene reakcije, nič. Predstavljate si, da bi nek evropski politik napisal spomine, o katerih bi pisalo, da je bil med vojno v Sloveniji, pa da sta ga Lojze Peterle pa Janez Janša rotila, naj ne priznajo Slovenije. Ha? Vse kamere je bile tam, to je bila velikanska afera, ne? Tukaj pa mok, ne? In pač zakrivanje in ignoriranje dejstev. Ker Slovenci smo pač uspeli izpeljati pravo samosvojitev, ne samo operetno. Ne? In potem se je obrnila strun. Naenkrat niso več govorili, da je to avantura, ne, ki bo stala slovenski narod evropske perspektive, ampak so predlagali, da se dan samostojnosti dopolni v imenu, da je to tudi dan samostojnosti in enotnosti, ne, da se zakrije. In danes ni proslave, kjer bi rekli, kako smo vsi takrat enotni, kako je bila politika enotna. Ne. Res je bila podpisana tista zaveza za enotno nastopanje na plebiscitu, o kateri se veliko govori ob tem prazniku. Ampak ta zgodba je takšna, da ko je Demosov poslanski klub sprejel v Polčah to odločitev, ne, da bomo šli na plebiscit za samostojno Slovenijo, je Jože Pučnik tisti večer šel, mislim, da v Ruše, na neko javno tribuno in je tam to povedal. Slovenci bomo šli 23. decembra na plebiscit, to je odločitev Demosa in bomo lahko prvič v zgodovini odločali o svoji usodi. Naslednji dan je seveda završalo po medijih, pa po javnosti. In gledajte, naslednji dan lahko preberete v delu izjava Milana Kučana, ki je rekel, kdo pa je Jože Pučnik, da nas bo pošiljal na plebiscit? In en teden so takratni mediji zganjali spravo besedo, ne, hronsko gonijo proti temu. Da Demos peha narod v nesrečo, da si lasti usodne odločitve, da nima nobenega mandata za to in tako naprej. Potem je bilo pa narejenih nekaj anket in na teh anketah je pa bilo vidno, da 20% ljudi podpira plebiscit.
Ne, pa se bo začelo obračati ploščo. Prišlo je do pogajanj, Demos je popustil pri vseh stvareh, lahko je glasoval. Vsak, ki je živel v Sloveniji, ni važno, ali je imel državljanstvo, ali ne, takrat. Za veljavnost plebiscita smo pol popustili, v zakon prišla absolutna večina vseh, ne, ki živijo v Sloveniji, ne samo vseh državljanov, ampak vseh, ki živijo v Sloveniji. Ker je opozicija hotela postaviti nek prag, ki ga ne bi dosegli. Ne. Ampak takrat smo bili dosti prepričani, da bomo to dosegli, tako da smo popustili na koncu, pač je bila podpisana ta izjava o enotnosti. No, ampak to sem prej pozabil omeniti. Plebiscit, rezultat plebiscita je bil razglašen 26. decembra. Januarja, čez takratno skupščino, ni bilo možno spraviti nobenega osamosvojitvenega akta. So blokirali vse po vrsti. No in v začetku februarja je bila lansirana in podpisovana znamenita deklaracija za mir. To imate v beli knjigi. Lep naslov, ne? Kdo ni za mir. Ne? Tudi on so vsi za mir v Palestini pa v Ukrajini. Ne? V bistvu pa, ko si prebral to deklaracijo, ne je pisalo, da Slovenija ne potrebuje vojske. In da osamosvojitve ni možno doseči tako, da se Slovenija kakorkoli obrambno okrepi ali oborožuje. V bistvu je bila to, kot je takrat zapisal Jelko Kacin, deklaracija za hitro enostransko razorožitev. Zdaj, če bi to podpisovali neki mirovniki, pa civilna družba ali pa karkoli, nič hudega, ne? Demokratični državi je to čisto nekaj normalnega, ampak to deklaracijo so podpisali 4 člani predsedstva, vrhovnega poveljstva teritorialne obrambe. 4 člani, edino Oman, Ivan Oman tega ni podpisal. To deklaracijo so podpisali 3 podpredsedniki Demosove vlade. Nekaj ministrov, vsi ministri iz stranke zelenih in velika večina poslancev stranke zelenih. Češ, mi smo za mir. Ne. In zaradi tega je bil potem obrambni proračun, zakon o obrambi, zakon o vojaški dolžnosti, to je bilo sprejeto z enim ali pa z 2 glasovoma večine. Slučajno, če je nekdo bolan še od teh, tega ne bi sprejel. Če tega ne bi sprejel, ne bilo realne osamosvojitve, je bila samo operetna. Tako da danes se zdi, da je bilo to kar tako avtomatsko, vse je bilo v redu, vsi smo bili enotni, neka grda JLA, pa Milošević se nas malo ovirala, da je glavni problemi so bili doma. Tako da slovenska politika je bila tukaj popolnoma razklana, oziroma ta leva opozicija je bila proti, je pa bil narod enoten in tudi recimo v tej strukturi, ker sem jaz takrat minister, so bili tudi člani teh opozicijskih strank, ne? Tudi taki znani, vidni. Ne? In sem lahko odblizu spremljal, kako se to na njih lomi. Ne? Ali bodo za Slovenijo ali bodo za partijo. Ne? In roko na srce, veliko se jih je odločilo za Slovenijo. Ne, in so tudi pač pošteno delali. Ne, in so obsojali to zavlačevanje in ravnanje njihovih strank v parlamentu. So pa seveda tudi take, ki so šli pač po partijski liniji naprej. Ne. In glavnem taki zdaj vodijo Zvezo veteranov vojne za Slovenijo pa Združenje Sever. Ne. Ker čas ne veš, so veterani vojne za Slovenijo ali one prejšnje. Nažalost. Ne? Ja, tista ključna zadeva je bila prav gotovo to, da je Demos hotel to slovensko državo postaviti res na prave temelje. No, zadnja zadeva
ki je bila sprejeta v skupščini, je bilo 25. junija sprejeta deklaracija o neodvisnosti, ustavni zakon skupaj s temeljno ustavno listino o samostojnosti in neodvisnosti Republike Slovenije. To je bilo 25. junija, 26. junija pa potem te slovesnosti, slovesnost v Ljubljani, slovesna razglasitev države. Slovesnosti so potekale tudi po vseh krajih po Sloveniji. In tisti, ki smo bili zraven, se verjetno še spomnimo, kako nam je bilo takrat lepo, kako je bilo polno sreče, veselje, upanja, enega ponosa, da smo dobili svojo državo. Vse to se je nekam zgubilo. Tisti, ki smo bili takrat zraven, smo, kot da smo to malo potisnili nazaj, kot da se ne spomnimo več tega, mladi pa sploh ne vejo, niti za vojno, niti za, da smo dobili to samostojno državo. Ne pomeni nam pravzaprav to, oziroma zelo malo nam pomeni, oziroma nič, in se zdaj vleče res ena druga država na plan, tista država, ki je pa nastala z revolucijo, s krvavo revolucijo v krvi. Slovenija je pač nastala na pravnih temeljih. Ja, zdaj, jaz nisem tak pesimist, glede na to, da smo par let nazaj obhajali 30. obletnico slovenske osamosvojitve. Vidim pevke in pevce, da imajo oznake, od takrat jaz tudi če. Jaz sem takrat na številnih prireditvah po Sloveniji. Bilo je veliko mladih na teh prireditvah, veliko slovenskih zastav, nekega iskrenega veselja. Jaz nisem opazil, da bi tam kdo jokal za Jugoslavijo. Paste pa to, če pač spremljate osrednje medije, zdaj so se sploh potrudili ob 29. novembru, sem videl, ali pa pač poskuse teh levičarskih vlad, da bi to na nek način zatrli. No. Ravno pač v mandatu te vlade smo doživeli, da je bil eden od prvih ukrepov te vlade ukinitev muzeja slovenske osamosvojitve, ne, v Ljubljansovo postavili spomenik za Mehkinčo, tako imenovanim izbrisanim, kar je 25% laž in farsa. A ne. Slovenija je ponudila državljanstvo vsem, ki so imeli stalno prebivališče. Tukaj bil je rok, zelo dolg rok, ne, da si te stvari urediš. Mogoče kdo ni mogel, mogoče kdo pozabil. Ampak velikanska večina tistih, ki si niso uredili slovenskega državljanstva takrat, tega ni želela. Razumete? Se zdaj se zbira in maha z jugoslovansko zastavo. Mislim, ne mi jokat, da ti nismo dali slovenska državljanstva, če še zdaj maha z jugoslovansko zastavo. Mislim, jasno, koga boš prepričal, da si pa takrat hotel slovensko državljanstvo. Ne? Rekel, tragikomično je to, da pač se za izbrisane štejejo pripadniki jugoslovanske armade, ki so se so šli takrat iz Slovenije, potem morili po Bosni, zdaj pa je bila tam vojna končana, pa so ugotovili, da ne vem, bodo tam, če bodo sploh imeli penzijo 100 evrov, ne, v Sloveniji pa 10-krat več, ne, so nekrat postali izbrisani. Ne. Prišli sem in tukaj je ta levičarska oblast pač to zlorabila. Ne. In mislim, ta spomenik je, rekel, pljunek v obraz nekemu dostojanstvu, res. Upam, da bo enkrat Ljubljana imela župana in oblast, ki bo stvari postavil na svoje mesto. Ne. Kar se tiče pa muzeja slovenske osamosvojitve, gledajte, ni države, ki ne bi imela takšne institucije in tudi Slovenija bo to dobila. Ne, prej kot si tisti, ki so to ukinili, mislijo. Ne. Sej, kot vidimo, razpadajo pri živem telesu. Ne. No, mislim, da smo kar veliko
novega zvedeli veliko tistega, kar do zdaj nismo vedeli, ker so se pač v teh letih odkrivali novi dokumenti in je bil ta večer zelo zanimiv. Zdaj bi pa dali možnost tudi komu iz publike postaviti vprašanje. Ja, tukaj je mikrofon, če doželi. Najprej lepo pozdravljeni, tukaj v Logatcu. Mene zanima, kaj mislite o tej situaciji, ki se dogaja zdaj v naši državi? Čistko, kot ste rekel, da pač ta vlada razpada po živem telesu, mene pa zanima pač prav vaše mnenje, kako in kaj. Naprej, kaj nam svetujete, kam naj se obrnemo? Obrnite se na čim več sosedov, pa jih pripeljte na naslednje volitve, to je... Gospod Janša, v redu bomo. Ja, prav se strinjam, ampak mislim še kakšne druge rešitev. Ja, ja, sej to je bil sem začetek odgovora. Tako. Zdaj to, kar imamo zdaj, je... ko sem prihajal sem v Logatec, smo ravno končali, ali pa se je na Brdu pri Kranju zaključil vrh slovenskega gospodarstva. Tam so recimo temu ključni slovenski gospodarstveniki vladi razlagali, kakšne so težave, perspektive in tako naprej. Vse je bilo sicer zelo tako v rokavicah in tako naprej. Prišel je tudi aktualni predsednik vlade, sicer pol, ko je bilo kogla miza, pa razprava je šel. Tako da glavnih stvari ni slišal, no. Po njegovem mnenju je vse v redu. Še nikoli boljš. Nihče ni omenil današnjega podatka, ki ga je sporočila OECD. To je ta pač skupina najbolj razvitih držav, ker je Slovenija članica, svetovna grupacija, kjer so za naslednje leto v Sloveniji znižali napoved gospodarske rasti z 1/3, iz 2,6 na 1,8, kar je, rekel, velikanski padec, ne. Tega dejstva ni bilo omenjeno na Brdu, tako da se je šlo malo mimo realnosti. In situacija je na nek način paradoksalna, ne. Slovenija je po epidemiji COVID dobro okrevala. Bili smo drugo najhitrejše rastoče gospodarstvo v Evropi po epidemiji. In potem je prišla ta vlada, je malo čarala z temi protidraginskimi energetskimi ukrepi, ne, in še vedno čara, ker so kao specialisti za prodajo elektrike. V bistvu plačujemo elektriko, ki je med najdražjimi v Evropi, ne, čeprav smo 75-80% samo zadostni, ne. Ker Slovenija proizvaja skoraj dovolj energije zase. In 2/3 te energije prihaja iz poceni virov, iz nuklearke, ki je že skoraj amortizirana, in iz vode, ne. Iz hidroenergije, tako da prav velik razlogov za to, da so drage položnice za elektriko in februarja bodo še dražje, kot pravijo. Pač ni, razen špekulacij. No, ampak ta zagon, ki je bil delno tudi zaradi tega, ker je pač Evropa natisnila kar nekaj denarja, ne, za investicije, in si je Slovenija leta 2020 izpogajala zajetne milijarde. Še vedno traja, zaposlenost je velika, tudi potreba po delovni sili, da smo si žel podatek, da je 15% ljudi, ki delajo v Sloveniji, tujcev. To je kar velik delež, mislim, da bi sem leta 2008 večji. Skratka,
ni nekih razlogov za nek zelo velik pesimizem, ki ga kaže ta današnja napoved OECD-a. Seveda drugo pa je, kako pač upravljaš zadevami in kako načrtuješ in kam vlagaš. Ne? Ena od ključnih pritožb gospodarstvenikov danes na Brdu je bila, da tudi za denar, ki je v proračunu za razvoj, za gospodarsko spodbude, za start-upe in tako naprej, ni razpisov. Enostavno denarja na postavkah, ni pa razpisov. Pač birokracija ne pripravi mehanizma, kako to pol pride do gospodarstva ali pa raziskovalcev. Seveda pa nekih drugih razpisov je pa veliko. Ne? Na spletnih straneh, predvsem ministrstev, ki jih pokriva Levica, ne? Geni iz Levice, imate polno razpisov. Boste imeli pa velike težave, če jih boste hotel zastopiti. Ker so razpisi za svašta. So razpisi za opolnomočenje nevladnih organizacij. Zdaj, kaj bi to bilo? To je lahko karkoli. Potem so razpisi za proučevanje teorije spolov. Mislim, človeška civilizacija je stara tisočletja, pa vse skozi vedlo, kakšni spoli so. Ne? Zdaj pa je treba dajati milijone za to, da nekdo to proučuje. A ne? Potem se razpisi za utrjevanje enakosti spolov. Mislim, spola ste enakopravna, morate biti enakopravna, nista pa enaka. Zdaj, če je bila enaka, nas ne bi bilo. A ne? Tega ni treba prav proučevati. Ne? Zdaj, pol ob tej situaciji, ko je na koncu odstopila ministrica za javno upravo, ste videli, kaki razpisi so bili. Ne? Pač za mamo, pa za prijateljico, pa za... Pač, ne? Najprej najdejo naslov, komu bodo dali denar, potem pa napišejo nek razpis, da ravno tisti dobi. Tega je pa veliko. Ne? Te milijoni pa pač gredo. Ne? In če rečeš karkoli, si proti civilni družbi, proti ljudstvu, evo. Zdaj, danes je, danes zelo odmeva še posebej med zdravstvenimi delavci, včerajšnji sestanek ministrice za zdravje in teh nevladnikov, ki se imajo za glas ljudstva. Ne. Jaša Jenull, pa ne, Dušan Keber, pa nekdo je še tam paradiral. In piše, ministrica se je že tretjič sestala z njimi, ne. Z zdravniki pa enkrat. Mislim, ko glasov je ta glas ljudstva dobil na volitvah? Nobenga. Zbere se par mandelcev, se razglasi za glas ljudstva in ta oblast jih jemlje resno. In oni pišejo zakone pol. In koalicija jih vlaga v proceduro. Ne. Čiste neumnosti. In na koncu dobite zakon zaščiti živali, ne? Kjer pol nevladniki ovajajo kmete, inšpekcija jim pobere živino, živino se proda, denar gre pa nevladnikom. To je v zakonu. Ne? Skratka, imamo neko situacijo, ki se res podobna nekaterim situacijam, ko smo tudi imeli nove obraze, pa ljudi, ki mislijo, da zato, ker pač so jih ti medijski nostali monopoli porilni naprej, zdaj vse vejo in lahko delajo, kar hočejo. Ni pa čist enako, no? Ni pa čist enako. Na eni strani imamo koalicijo, ki ima zgodovinsko večino v parlamentu, imamo glavno vladno stranko, ki ima 41 glasov, imeti vlado, ki ima tako številčno podporo, če bi Demos ali pa če bi kjera naša koalicija imela tako podporo, kaj bi se vse dalo narediti, recimo. Ne? Mi smo se morali v času COVID-a boriti za vsak glas, da smo sprejeli protikoronske pakete, ki so bili nujno potrebni, s težko muko, vse. Tako imajo ogromno večino. Po drugi strani pa
ni nobenega premika v pozitivno smer. Nobenega premika. Reforme bodo, vse bodo, časovnice, vse. Nič od tega. Skratka, niti denarja ne znajo zapraviti. Ne? Cima, mi smo jim pustili proračun o 2 milijarde viška. Lansko leto. Konc leta je še vedno milijarda bila neporabljena, ker nevladnikom toliko niso mogli dati, ne? Drugam pa pač ni šlo. Ne? In seveda, kot vedno, ne, ko se nič ne dogaja, ko ni nekega cilja, ko je bil cilj samo priti na oblast, pa pač zadovoljiti svoje interese, ni pa nekega strateškega cilja, tudi neke kohezivne sile ali pa neke energije, ki zadevo drži skupaj, ne, ker so ljudje pripravljeni boriti in delati in nekaj naprej, se začnejo spopadi pri koritu. Ne. To je zdaj glavna stvar, ki se dogaja v vladni koaliciji. Ne. To so spopadi pri koritu. In to je razkroj, začetek razkroja vsake organizacije in tudi to bo. Tudi to bo, to se zgodilo zelo hitro, je pa seveda do konca mandata in rednih volitev še veliko. Ne. Kot na eni strani ogromna večina, ogromna glasovalna moč in na drugi strani ogromna praznina že na samem začetku. Ne, in seveda, z anketami javnega mnenja nekaj časa lahko manipuliraš, ne, ne moreš pa vse skos in zdaj je to ven udarilo, se je pač pokazalo. Je panika, a ne, in se išče rešitelj. A ne. Zdaj se išče nov obraz, ki bo zamenil star nov obraz. V okviru obstoječe koalicije in to je zelo verjeten scenarij, ki ga bomo videli v naslednjih mesecih. Ne. Zdaj, če mene vprašate, koliko lahko ta nova postavitev znotraj iste koalicije zdrži, jaz mislim, da nedolgo, ker tukaj gre tudi za vprašanje legitimnosti. Pač ta vlada, kakšnakoli pač je, bolj nesposobno bi težko našli, ampak vseeno je, okay. Sem hotel reči preveč, ne, bila nekako izvoljena volitva. No, Marjan Šarec pa Lenka Bratušek nista bila izvoljena volitva, pa sta vseeno s to čarovnijo zdržiti ministri, ampak recimo aktualni predsednik vlade je pač šel na volitve z neko listo, ki je dobila 41 poslancev, lahko se pogovarjamo zakaj, lahko se pogovarjamo tudi, ali se je res vse prav štelo ali ne, ampak to je druga tema. Ampak neka legitimnost tukaj je. Ne. Če se to zamena, pol je to, ne, legitimnost kot pri glasu ljudstva. Ne. Venga glasu voljivcev za neko pozicijo, ki je pa zelo odgovorna in to ne more dolgo trajati. Ne. Če ta sestava ne traja, pol tudi neka druga, ki je pač manj legitimna, ne bo. Tako da naslednje leto so realne predčasne volitve. Lahko krati z volitvami v Evropski parlament, če ne bodo uspeli narediti rekonstrukcije vlade, če bodo uspeli kasneje ali pa pač naslednjo pomlad, se kakor pa ne konec mandata. Tako da čim prej do sosedov. Hvala lepo, Janez Janša. Hvala. A lahko še eno vprašanje? Lep dobro večer, gospod Janez. Mene pa zanima, kdaj Demosova vlada razmišljala o lustraciji oziroma zakaj do tega ni prišlo. Pa ali bo mogoče kdaj do sprave v Sloveniji prišlo. Hvala lepa. No, kar se tiče sprave, mislim, da smo danes bolj oddaljeni, ko smo bili 20 let nazaj. Ne? Ker takrat je vsaj nekako formalno, ne? So bili vsi za. Zdaj pa tranzicijska levica ni več za. Češ, ve se, kdo je zmagal in to je to. Ne, se ne bo pogovarjal. Bo pa na neki točki vseeno prišlo ne, kako bi rekel, prevlade resnice. Ne. Se tisti, ki ste bili na predstavitvi knjige od Jožeta Možina Slovenski razkol, ne, tudi razumete, zakaj s to govorim. Gre za tako bazično stvar, da ne bo ostala neodgovorjena. Ne. Na neki točki se bo to zmagalo in pač, ko je resnica prevladujoča, pol je tudi sprava možna ali pa je na nek način
avtomatsko nadaljevanje. Ne. Še eno vprašanje je bilo, sprava in ilustracija. Za ilustracijo ni bilo niti večine v Demosovi koaliciji. Zeleni so bili absolutno proti. Do drugih strankah so bili posamični poslanci, ki so bili absolutno proti. Ne. Za nekatere se je kasneje ugotovilo, zakaj. Ne. Pač, recimo, ko je bila Udba net objavljena, se je videlo, ne, kdo je imel razloge, zakaj je bil proti. So bili pa tudi, ne, kako bi rekel, strateški pomisleki. Ne. Demos je večkrat razpravljal o tem. Tudi smo se pogovarjali z pač kolegi politiki iz drugih držav, kjer so izvedli ilustracijo, prevajali njihove zakone, recimo češkega. Tudi vlagali zakone, mislim, smo trikrat vložili ta zakon. Ampak v tistem obdobju, ko je pač Demos bil še recimo pri polni moči, kakorkoli imel šibko večino, je bil tudi pomislek, aha, zdaj v času pred osamosvojitvijo ali pa pred plebiscitom, ko skušamo graditi neko enotnost in smo zelo popustljivi do opozicije, zdaj zagnati ta proces bo pač kontraproduktivno. Ne. Naj to ostane za pol. Ne. Zdaj tega pol nikoli ni bilo, ker pač ni bilo niti večine, drugič je, rekel, Demos razpadel. Ne. Mislim, da smo kasneje z SKD-em 1997 vložili tako resolucijo o obsodbi komunističnega režima, ki so ga mimo grede sprejeli vsi parlamenti vseh postkomunističnih držav, razen slovenskega, povsod so to sprejeli, razen pri nas. In tudi zakon o ilustraciji, pa je to seveda ni šlo skos. Ne. Slovenska ljudska stranka, ki je bila takrat v vladni koaliciji, je glasovala za resolucijo, ni pa glasovala za zakon. Takrat bi mogoče prišli čez polovico. Je pa veliko vprašanje, no? Ampak stranka se odločila, da ne bo, ker je pač v tisti koaliciji in to je bil zadnji tak poskus. Ne? In v nekaterih podsistemih ali v sloveh oblasti je to velik problem, recimo sodstvo. Kljub temu, da je to edini zakon, ki ima to ilustracijsko klauzulo, zakon je prišla po sreči ali pa nesreči, to je ta Pučnikov amandma. Leta 1994, ko smo bili že v opoziciji, se je sprejemal zakon o sodniški službi in Jože Pučnik je vložil amandma, katerem je pisalo. Ne, sodniki, ki so v prejšnjem režimu pri sojenju kršili človekove pravice, ne more dobiti trajnega mandata. In nekaj poslancev LDS-a se je takrat zmotilo in amandma je bil sprejet. In je bilo to v zakonu. Mislim, da še vedno v zakonu. Ampak, to je enostavno določba, ki se ignorira. Ker sodni svet je potem, vedno ko je predlagal sodnika, zraven napisal. Sodni svet ne razpolaga s podatkom, da bi ta sodnik kršil človeka. Pa so bile stvari javno objavljene, je bilo to posod, smo pol razpravljali v državnem zboru. Pa je rekel predstavnik sodnega sveta, ja, to vi zdaj govorite, ko smo mi odločali, mi nismo razpolagali s tem podatkom. In v bistvu niti en sodnik ni bil lustriran, pa je veliko takšnih dobilo trajni mandat, ki so prej obsojali duhovnike, disidente, preganjali ljudi, kršili človekove pravice na veliko. Ne samo to. Ne. Tisti, ki so to najbolj počeli, so najbolj napredovali. Recimo Branko Masleša. Ne. On je celo vodil komisijo, ki je verificirala umore na meji. Ker na meji med Jugoslavijo in zahodnimi državami se je streljalo. Ne. Tako kot na Berlinskem zidu. Pa da on si ve, da se je streljalo na Berlinskem zidu, zato se pa ne ve. Zadnji civilisti so ga jugoslovanski graničari ustrelili na slovensko-italijansko, oziroma takrat jugoslovansko-italijanski mej, je bil ustreljen junija 91, malo pred osamosvojitvijo. Ker je
Vojak je rekel stoj, on se ni ustavil in ga je ustrelil. No in takrat je imela oblast neko komisijo, ki je potem to nekako verificirala, odobrila graničarju 14 dni nagradnega dopusta. Ne. In zaključila zadevo. No in tak je bil do konca član te komisije in ki se je veselil napada JLA na Jugoslavijo, Branko Masleša je poslal predsednik vrhovnega sodišča. Sodnik je obsodil duhovnike, ki so mašo naredili za pobite tam v cerknem. Ne. Je bil 3-4 dni nazaj, to je Fischer, ne. Zdenko Zvonko, je bil zdaj imenovan, zdaj v tej sestavi parlamenta, v državno-tožilski svet. Tako da je to vprašanje, kar se ilustracije tiče, še vedno aktualno. Da ne bi slučajno se kaj zalomilo pri tem sodnem monopolu, zdaj skušajo spremeniti ustavo. To je pa zdaj v proceduri, mislim, da je v petek naslednje seje ustavne komisije in je predlog, da se imenovanje sodnikov prenese iz državnega zbora na predsednika republike. Pravijo se tudi zdaj, če ima levice večino, itak se imenuje, ne bom bene razlike, seveda bo razlika. Ne? Zdaj vseeno nima leva stran vedno večine in nekaj sodnikov je bilo zavrnjenih, tudi za najvišje funkcije. Pa nekateri niso bili niti predlagani, ker so vedeli, da se bo razprava odprla o tem, kaj so počeli. Pa. Zdaj boste za to, da je bil nekdo imenovan na najvišje sodniško mesto, izvedeli, če boste prebrali uradni list. Ker bo pač nejaven postopek. Pa še huje. Zdaj pač se sodni svet, ki imenuje sodnike, izvoli v parlamentu z navadno večino. Zdaj je predlagano, da se izvoli z dvotretinsko večino, ampak ne cel. Zanče Matej Tonin na kongresu NSI-ja govoril, mi podpiramo to ustavno spremembo, ker smo dosegli, da se bo trikrat glasovalo z dvema tretinama, se pravi, nobena stran ne bo mogla pač po svojem okusu postaviti sodnega sveta in kasneje imenovati sodnikov. Se pravi, zakon o sodnem svetu se bo sprejemal z dvotretinsko večino, rekel je, dve tretjini sodnega sveta bo potrebno za to, da se imenuje nekega sodnika oziroma predlaga nekega sodnika predsednici in državni zbor bo imenoval sodni svet za dvotretinsko večino. Se pravi, nikoli se ne bo moglo brez opozicije potem doći. Ampak pozabuje pa oziroma zamolčo je pa to, da po tem predlogu državni zbor imenuje samo 7 članov sodnega sveta od 15 za dvotretinsko večino. 8 jih imenujejo sodniki sami. Sodni svet bo imel 15 članov. 8 jih imenujejo sodniki sami, kar pomeni, da bo to levo-leva struktura. 8. Ostalih 7 pa z dvotretinsko večino državni zbor. Kar pomeni, da tudi če bo levica imela samo 1/3, bo še vedno od teh 7 dobila vsaj 2 in v sodnem svetu bo vedno 10 jih z leve strani, ki bodo pol imenovali sodniki. In mi smo že malo upali, da pač po tem konfliktu glede Darsa, ne, Nova Slovenija ne več podpirala tega predloga, ampak so še vedno za. Bo pa to trajno cementiral situacijo v sodstvu. Zdaj imate v sodstvu že 3 generacije, pa bo še 4. Prišla. Ne? Z iste družine ali pa z istega sorodstva tudi. Čo na istih sodiščih. Seveda ne gre samo za politično prepletanje, gre že za klientelizem, so že klani tukaj. Ne? Pa je pa še snaha na tožilstvu.
en sin je odvetnik, ker se da še več zaslužiti. In pol to se v nedelo vse prkosilo zmenijo in temu pol pravijo vladavino prava. Ne. Je to problem. To je, veste, tega problema pol ne morate rešiti na volitvah in tako dalje. Ne. In zdaj ta oklevanja, ne, ali narediti rekonstrukcijo vlade, ali ne, ali pač kaj posegati v koalicijo, mislim, oklevanje pri tisti, ki so to vlado postavili, so tudi zaradi tega, ker pridobivajo čas za to, da se te ustavne spremembe sprejmejo. Ne. Ker ni samo imenovanje sodnikov, je predlagana tudi sprememba volilnega sistema, na slabše, in predlagano je, da se da ustavnemu sodišču arbitrarna pristojnost. Zdaj pač ustavno sodišče, če kvalificiran predlagatelj predlaga neko zadevo, morajo odločati. Vse, ja se stava, da odločajo, kakor odločajo, ampak morajo. No, zdaj pa je predlagana sprememba, da se bo ustavno sodišče lahko samo odločilo, ali bo neki stvari odločalo, ali pa ne bo odločalo. In pa je tako, bo Francelj se pritožil, bodo rekli, ni važno, se bo Tonček pritožil, a ta je pa naš, bodo pa odločalo, isti zadevi. Zdaj vsaj te arbitrarnosti ni, zdaj je pa celo to predlagano. Tako da, ne, to so pa stvari, ki so pa dejansko ključne, ki so dost izven pozornosti javnosti, bodo pa trajno cementirali neke stvari, ki jih bo težko popraviti. Tako da, če pa znate kakšnega poslanca ali pa poslanko iz Nove Slovenije, brez njih tega ne morejo narediti. Ne. Malo govorite z njimi. Se vsi si ne strinjajo, ampak ne. Zaenkrat pravijo, da enotno podpirajo. Rabijo 60 glasov za to. Ne. Koalicija sama jih ima 53, mogoče lahko dobijo še dva manjšinca, se pravi, rabijo potem še 5 in to lahko prije samo iz NSI. Pač kdor lahko kaj naredi tukaj, da se to ne bo zgodilo, bo veliko naredil za bolj svetlo prihodnost slovenske demokracije. Še enkrat hvala, gospod Janša, za današnji večer. Tukaj smo vam pripravili eno košaro lokalnih dobrot. Hvala tudi vam, gospa Barbara, za današnji večer in za organizacijo. Naj se na koncu za obisk zahvalim še vam, drage obiskovalke in obiskovalci. Vabim vas, da se po zadnji pesmi še nekoliko zadržite v prijetnem druženju ob dobri kapljici. V predverju pa imate možnost, da kupite knjige založnike založbe Nova obzorja. Lahko pa kupite tudi našo zgoščenko, četrto po vrsti. In z Bogom do naslednjega srečanja. Thank you.
Thank you.